Evo nas v novem videoposnetku in tokrat bomo govorili o tem, koliko nastane čakanje v finančnem področju, v finančnem svetu. Sem Marko Tuta in sem edini na YouTube kanalu, ki vas lahko vodi v še boljše upravljanje osebnih financ in v še boljši odnos do denarja. Tako v Sloveniji kot v Italiji vodim osebe in družine na finančnem področju in torej nudim podporo in jih vodim zato, da izboljšajo svojo finančno situacijo in svoje osebne finance. Danes govorimo o čakanju. Zakaj? Ker čakanje je izredno nevarno v finančnem svetu. In bom malo bolje obrazložil tale koncept. Ko mi razmišljamo o tem, kaj bi morali narediti na finančnem področju, se večkrat zgodi to, da rečemo samim sebi, da počakamo, ne? O tem bom razmislil, ne? Bom malo premislil in potem bom odločil. In to čakanje nastane ogromno časa in denarja. Sej konec koncev čas in denar je isto sta skoraj sinonima v finančnem svetu, ne? Več časa čakamo in več denarja vržemo v smeti, ne? Ampak čakati je izredno nevarno na finančnem področju. In vam bo razložim tudi zakaj. Vedno se zgodi, da ko mi rečemo, včasih so mi tudi to povedali, ne? Marko, glej, moram malo premisliti, če bi začel vlagati v ta določen finančni instrument. In vam dam takoj primer, sedaj bom dal nek primer, ekstremni primer, zato da boste to razumeli, ampak je pomembno, da razumete. Ko sem o tem govoril, recimo, z nekom, ki se je začel ukvarjati s kriptovlaganjem, so bili nekateri udeleženci, ki so se udeležili neke delavnice v živo, kjer smo obravnavali kriptovlaganje. Torej, so se naučili od A do Ž, kako vlagati v kriptovalute. In po končani delavnici nekateri so začeli vlagati v naslednjih dneh in nekateri po enem mesecu. Tisti, ki so začeli vlagati takoj po zaključeni delavnici, ali tisti, ki so začeli vlagati po enem tednu, ali po dveh, ali po treh, ali po štirih, vsi ti vlagatelji so imeli po enem mesecu pa pol popolnoma različne rezultate na trgu. Tisti, ki so začeli prej, so imeli plus 20, plus 30 odstotkov donosa. Tisti, ki so začeli en mesec kasneje, so imeli plus 5, plus 10. Torej, v bistvu, nekateri so potrojili rezultat zaradi tega, ker so odločili takoj, kaj so morali narediti. Sedaj sem dal nek ekstremni primer zaradi tega, ker kriptovalute so zelo izredno volatilne. Ampak o tem to bi lahko govorili tudi na področju dolgoročnega vlaganja. Tistega, ki recimo ga uporabljamo za to, da gradimo kapital denarja v daljšem časovnem obdobju. Če jaz začnem vlagati danes ali čez eno leto, čez 30 let ob koncu vlaganja, ti dve osebi, kjer ena je začela eno leto prej in ena eno leto kasneje vlagati in uporabljata isti budžet, isto strategijo, isto metodo, isti finančni instrument, popolnoma vse identično, tisti, ki začel prej, bo imel več 10 tisoč in tudi več 100 tisoč evrov donosa. Ampak zakaj? Ker mi, če čakamo, tisti čas se bo kopičil v naslednjih letih in obrestni račun in tako naprej, vse to, kar že veste, v bistvu bo pripeljalo do tega, ne, da bo privedlo do tega rezultata, da konkretno zaradi tega časa, ko sem jaz rekel, počakam, ne, jaz čakam in čakam in čakam, zaradi tega ta čas je potem je zelo drago stalo te vlagatelje, ki so se žal preveč, mislim, so se pozneje zavedali, ne, te napake, so sicer potem začeli vlagati, ampak veliko časa so že izgubili. In v finančnem svetu čas je denar in več časa mi čakamo in če mi ponavljamo samim sebi, kot da bi jaz ponovil samemu sebi, ne? Ja, Marko, ni problema, ti počakaj, da boš bolj gotov in tako naprej, počakaj, da bo vse v redu, da se boš to naučil. In potem si govorimo same in najdemo neke druge zadeve, ki jih moramo reševati nujno v tistem trenutku, ker sicer ne moram potem vlagati denar in tako naprej. Pač si pripovedujemo tudi različne zgodbice, ki potem nam onemogočijo, da bi lahko potem začeli čim prej vlagati, na primer. Ampak to velja tudi za ostala finančna področja, podpodročja, recimo upravljanje z denarjem, ne? Oziroma organizacija svojih financ.
je ena zadeva, ki jo je treba rešiti takoj. Ampak če jaz čakam eno leto, bom eno leto še vedno brez denarja. Ali pa bom še vedno eno leto vedno z istimi rezultati. Poskusite analizirati vaša zadnja tri leta. Ali zadnje leto. Koliko je zares, mislim, katere so resnične razlike s tem, kar se je dogajalo v tistih letih. Pred tremi leti, na primer. Ker večkrat se zgodi, da osebe se zavedajo, da v treh letih je malo boljša situacija, malo slabša, ampak približno smo na tistem nivoju. Ne? In če se to zgodi, pomeni, da ne delamo kaj stvari. Torej, mi moramo delati stvari, mislim, se moramo obnašati na nek drug način, nov način, ker če ne, če mi se obnašamo vedno na isti način in čakamo in čakamo in čakamo in čakamo in čakamo, ker morda smo tudi mi kot osebe, ker moramo ogromno razmišljati o tem, kako bomo naredili prvi korak, ne? In samo da tisti korak, tisto čakanje nastane ogromno in ljudje podcenjujejo vpliv tega čakanja na svoje finančne rezultate. In škoda, ker bi lahko imeli, ogromno ljudi bi lahko imeli zelo lepe rezultate, samo da morajo odločiti takoj. To ne pomeni se ne pripraviti ustrezno na to. Se je treba vedno ustrezno pripraviti, ampak ko pride trenutek, ko je treba stopiti v akcijo, ne, in nekaj narediti, recimo začeti vlagati ali začeti organizirati svoje finance, je treba potem to narediti, pika. Ni no excuses, ne? Ampak je treba zares začeti to delati. Okay? Tudi je pomembno korak za korakom, majhen korak za majhnim korakom in počasi boste prišli do cilja, ampak vsaj stopiti v akcijo. Če mi čakamo in čakamo in čakamo, smo v nekem ciklu, iz katerega potem ne najdemo izhoda. Ali pa najdemo izhod pozno. Ne? In poznam nekatere ljudi, ki so pri miru zaradi tega mehanizma psihološkega leta. Ne? In v teh letih so lahko, zares, na ta način so izgubili več deset ali zelo bolj verjetno več 100 000 evrov, če gledamo dolgoročno, ne? Recimo dolgoročna vlaganja. In žal se to dogaja. Ne? Ali pa, če čez 6 mesecev bo obstajala neka nova priložnost na finančnih trgih, če jaz začnem sedaj organizirati svoje finance zato, da bom imel nekaj budžeta čez 6 mesecev, da bom lahko začel vlagati, zato se bom pripravil tako z vidika znanja, da bom pripravljen in tudi z vidika budžeta, da bom imel nekaj denarja, zato da bom vlagal v to novo priložnost na trgu, moram začeti prej razmišljati o tem. Ne? Ker če jaz čez 6 mesecev vidim, da je neka nova priložnost na trgu in se moram komaj naučiti, kako to delati in komaj zbrati denar in tako naprej, to je ves čas, mislim, priložnost je že šla. Ne? To je kot da gledate vlak, Ki ga zamudite in ki gre pred vami, ne? Ki odide pred vami. In to je zares ena najslabših situacij, v katerih se lahko znajdemo, ne? Ker mi moramo te priložnosti izkoristiti, samo da moramo biti pripravljeni, zato je treba čim prej začeti. Ne? Zato je čakanje nastane zares ogromno časa, ogromno denarja in tudi ogromno energije, ker z psihološkega vidika čakati toliko časa je tudi zelo stresno. Ne, ker če bi rešili vse v enem mesecu ali dveh, recimo, moramo postaviti strategijo za dolgoročno vlaganje. Če to rešimo v prvih dveh, treh, štirih tednih in potem imamo zadevo rešeno, potem se tudi počutimo boljše. Nismo tako stresirani, ne, ker vemo, to moramo urediti, to moramo urediti, to moramo urediti in potem ne urejate tega. Več časa ne urejate tega. In ste tudi vi bolj, mislim, ste pod stresom in se počutite slabo. Zato čakanje, cena, ki jo morate plačati, ko odločite, da čakate, ker to, da vi čakate, je na vaša odločitev. Ker tudi, če vi ne odločite, v resnici, mislim, če vi čakate, v resnici je tudi neka vrsta odločitve. Vi odločite, da boste čakali. Oziroma odločite, da ne boste odločali, da stopite v akcijo. Ne? Torej, je vedno neka vrsta odločitve. Ampak tista vrsta odločitve pa je zares negativna za naše finančne rezultate. Zato vas vabim, da takrat, ko boste naslednjič pomislili, jaz hočem to zadevo narediti, ampak raje počakam, postavite si vprašanje, zakaj morate počakati? Kaj je tisto, ki vas zaustavlja? Katera ovira, ki vas zaustavlja?
Je morda strah, je negotovost, je, da ne zaupate nekomu, ne zaupate finančnim trgom. Kaj se skriva zares v ozadju? Ker za vsakim čakanjem se vedno nekaj skriva, nek razlog. In vi morate ugotoviti, kateri je tisti razlog. Ker šele takrat boste lahko razumeli, kaj morate točno narediti, zato da boste lahko potem naredili korak naprej. Če seveda ne veste, kako se tu obnašati, potem nas lahko vedno kontaktirate, ker nudimo podporo tudi iz tega vidika. Torej, če morate sprejeti neko finančno odločitev, ampak morda se zavedate, da se obotavljate in da nočete stopiti v akcijo, potem mi nudimo podporo tudi zato, da razumemo z psihološkega vidika, kaj se dogaja. Ker je ogromno faktorjev. Samo da, če vi potem hočete to zadevo rešiti sami in čakate in čakate in čakate, en mesec se spremeni v šest, šest mesecev se spremeni v eno leto se spremeni v tri, tri v pet in čakate. Kar je potem seveda, mislim, popolna katastrofa za osebne finance, finančno osebne finance, mislim, za osebne finance, ne? Za lastne osebne finance. Tako da, pomislite zares dobro o vsem tem, kar sem sedaj vam povedal, ker so teme zelo pomembne, so teme, ki pač tudi nočemo se pogovarjati o tem, po pravici rečeno, ker nam ni všeč se pogovarjati o odločitvah, o čakanju, ker tudi z psihološkega vidika ni enostavno, ampak verjemite mi, da vsi tisti, ki so v zadnjih letih sprejeli odločitev, da bodo nekaj naredili na finančnem področju, danes so izredno veseli. In so zares veliko bolj, mislim, veseli, sproščeni, vedo, kaj delajo, vedo, katere rezultate bodo lahko dosegli in tako naprej. Skratka, je veliko plusov, seveda pa moramo mi vsaj tisti prvi korak, ga moramo narediti mi, ne? Torej, sprejeti dejstvo, da mi smo morda osebe, ki ne odločamo, da raje čakamo, in v tem primeru postavite si vprašanje, zakaj se to dogaja. Ker če boste odgovorili na tisto vprašanje, boste tudi vedeli, kako boste lahko rešili tole situacijo in boste lahko stopili v akcijo in dosegli vse finančne rezultate, ki si jih najbolj želite. Tako da, v tem posnetku smo govorili malo o čakanju. Seveda vas vabim, da kliknete na like ali pa da se vpišete na kanal in vsekakor lahko napišete v komentarje, če želite, da obravnavamo določene teme. Ravno zaradi tega, ker hočem, da tale kanal raste tudi z vašo pomočjo, zato da bom tudi jaz pripravil take posnetke in obravnaval take teme, da bodo tudi za vas kar se da zanimivi, ne? Tako da, lahko postanete protagonisti tega kanala in lahko napišete v komentar, kaj bi želeli, mislim, katero temo bi želeli, da bi jaz obravnaval v teh posnetkih. Mi pa se vidimo v naslednjem posnetku.